Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, zdaj glede na to, kako sem bil predstavljen, upam, da ne boste razočarani po današnjem predavanju. Res je, ja, da se trudimo, da bi čim bolj ozaveščali javnost o demenci. Ko smo s tem začeli pred približno 20 leti, je malo kdo vedel, kaj je demenca, tudi veliko ljudi tega ni zanimalo, ampak sedaj v 20 letih so se stvari zelo spremenile. Predvsem se je v 20 letih zelo podaljšala življenjska doba, in ker se življenjska doba podaljšuje, je v resnici ljudi, ki imajo demenco, čedalje več. Le, zakaj je pa še toliko bolj zdaj interes, da se kaj posluša o demenci? Pa zato, ker demenca prinaša ogromno težav. To ne gre samo za bolezen, ki prizadene človeka in ga seveda hudo prizadene, ampak posredno vpliva tudi na družino, na svojce in to, kar je v današnjem času ni tako zanemarljivo, ko se govori tudi o stroških, je to ena izmed najdražjih bolezni. Skratka, povleče za sabo ogromno stroškov, tudi za družbo v celoti. Ampak pustimo zdaj stroške pri strani, bomo šli zdaj bolj na tisto, kar upam, da bo za vas zanimivo in aktualno. Skratka, rad bi vam na kratko opisal, kako zgleda demenca, kakšni so znaki, pa potem čisto na kratko tudi mogoče, kako o tem pomagati. Pa seveda pričakujem, da bo na koncu, da bojo vprašanja tudi, ker bi raj odgovarjal na vprašanje, ki boste vi postavili, da bi o tem govoril, kot o tem, kar pač se meni sicer mogoče zdi zanimivo, vam pa niti ne. Če bo kakšno vprašanje vmes, me tudi mirno lahko prekinete, ni treba čakati do konca. Skratka, kar bi povedal zdaj v tem predavanju, je nekaj o zdravem staranju, ker bi rad udaril to, kar je del normalnega staranja, normalnega življenja in tisto, kar je del bolezni. Zato, ker se to še vedno dostikrat meša in se lahko določene stvari pripiše zgolj starosti, pa to ni starost, ali pa obratno, kaj pripišemo bolezni, pa je to, oziroma bi lahko mislili to bolezni, pa je to samo starost. Skratka, večino bi povedal potem o demenci in za konec še na kratko, kako pomagati bolniku in njegovi družini. Vsi imamo kdaj težave, recimo, kaj pozabimo, jaz danes, ko sem prihajal, sem se kar nekaj časa iskal to dopustno postajo, ki mi je bila orientir, kako priti sem. No, ampak zdravi ljudje, tudi če se soočamo s težavami, jih prej ali slej rešimo, lahko tudi sami po sebi. Sedaj, stari ljudje imajo nedvomno nekaj več težav, ampak še vedno, ne glede na to, kakšne so te težave, lahko samostojno živijo, lahko celo ustvarjalno živijo. Zato imamo veliko dokazov, recimo, bom zdaj pokazal par primerov, za Nikolo Teslo ste zagotovo si že slišali, on je ustvarjal, izumljal praktično do svoje smrti, zadnji patent je prijavil v starosti 72 let, kasneje je še vedno izumljal, sem ni patentov več prijavil, ker se mu to očitno ni zdelo tako pomembno. Veste, da je imel zelo revolucionarne ideje na področju elektrike, ampak med drugim je izumil tudi izumil letalo z vertikalnim vzletanjem, taka letala, ki se direktno gor dvignejo v zrak. Veste, da te velike države imajo taka letala zdaj, skratka to je bila tudi že njegova ideja. Skratka, kot sem rekel, no, Nikola Tesla je prijavljal patente še v pozni starosti in v istem obdobju, kot je živel Nikola Tesla, je živel tudi Toma Alva Edison. V bistvu sta bila nekako konkurenta za te njihove ideje o elektriki, o tem, kaj bi bilo zanimivega. Tudi Thomas Alva Edison je umrl star več kot 80 let in je praktično izumljal vse do svoje smrti. Prijavil je več kot 1000 različnih patentov, med drugim je izumil tudi gramofon, sicer malo drugačen, kot smo ga bili navajeni, pa recimo žarnico, običajno žarnico, ki zdaj tudi počas gre v pozabo. Ampak kakorkoli, ne glede na to, da te stvari zdaj počas pozabljamo, so to stvari, ki so spremljale naše človeštvo kar veliko desetletij. In to so bili izumi, ki so jih ljudje izumeli v visoki starosti. Se pravi, so sposobni, zdravi ljudje, če so zdravi, tudi še vedno imeti dobre ideje in seveda razmišljati, predvsem pa samostojno živeti. Pa ne samo znanstveniki, tudi recimo umetniki so ustvarjali v zelo visoki starosti. Recimo Francisco Goya je umrl tudi star več kot 80 let in je
še v starosti 78 let narisal sliko, ki je, vidite, na desni strani. Ime je Mlekarica, na levi strani je pa njegov avtoportret. Umetnikov, ki so ustvarjali v visoki starosti, je kar velik. Recimo Tizian je umrl star 86, po enih podatkih 89 ali 88 let, ni čist jasno. Sliko, ki jo vidite na desni strani, imenuje se Pieta, je zaključeval še tik pred smrtjo, pa je ni uspel zaključiti, ker je pač prej umrl. Umrl je pa zaradi kuge, ki je takrat razsajala po Evropi, drugače bi mogoče še nekaj časa živel in ustvarjal taka vrhunska umetniška dela. Izmed slikarjev, ki sem jih jaz našel, da so ustvarjali v najvišji starosti, je Picasso, mogoče še kakšen drug, ki je nisem še v višji starosti. Picasso je umrl star 92 let in je v starosti 88 let narisal sliko, ki vidite na desni strani, imenuje se Mož z zlato masko. To je malo drugačna umetnost, drugačna slika, ampak verjemite mi, da je to kljub vsemu vrhunsko delo, ki ga niti v Sloveniji ne moramo imeti, ker nimamo dosti denarja, da bi kaj takega kupili. Ne? Michelangelo je tudi slaven kipar, umrl star 89 let in je tudi pred smrtjo zaključeval kip, ki ga tukaj vidite. Imenuje se prav tako Pieta kot ena izmed prejšnjih slik. Ni ga uspel zaključiti, no, ampak vendarle je ustvarjal v visoki starosti. Rubinstein je bil pa slavni pianist, ki je nastopal v starosti 90 let. Zdaj, pri pianistih pa nastopi en majhen problem. Tukaj ne gre sem za to, da morajo nekaj odigrati, ampak to zahteva tudi določeno hitrost. Če kdo izmed vas igra klavir ali piano, veste, da morajo prsti biti kar dost hitri. Ne? Tukaj pa nastopi problem, namreč starost neizogibno prinese za sabo upočasnitev. Stari ljudje niso nikoli toliko hitri, kot so mladi. To je pač dejstvo. Ampak kljub temu je Rubinstein uspešno nastopal kot pianist v starosti 90 let. Res je, da je uporabil neki fint, ki so mu pri tem pomagale, da je lahko skladbe odigral vrhunsko. Ena izmed teh je bila ta, da je imel manjši nabor skladb, s katerimi je nastopal in te je seveda bolj vestno vadil. In uporabil je še eno metodo, s katero je malček prelisičil poslušatelje. Namreč pred delom skladbe, ki bi ga moral zaigrati zelo hitro, je začel igrati nekoliko počasneje in je potem ustvaril ta vtis, da je igral dovolj hitro. Kakorkoli obrnemo, poslušalci so bili zadovoljni, on pa tudi. Na? Igral je v starosti 90 let. Se pravi, če so stari ljudje zdravi, ni razloga, da ne bi vsaj samostojno živeli, kvalitetno živeli, lahko celo bili zelo ustvarjalni. Sedaj nekaj drugega pa je, ko človeka prizadene bolezen, tudi mladega človeka, ko prizadene bolezen. Dejstvo pa je, da sedaj stari ljudje so v povprečju pogosteje bolni. No, pa da ne bom predstavljal samo tujih ljudi, tudi Plečnik je ustvarjal praktično do smrti. Tako rekoč pred smrtjo je zaključil obnovo križank, ki so mu jo zaupali. Sedaj, povsem nekaj drugega pa je, če človeka prizadene bolezen. Na tej sliki vidite portret, avtoportret enega manj znanega slikarja, Utrmolna. Tako se je narisal leta 67 in potem je gospod izvedel kasneje, da ima Alzheimerjevo bolezen. In takrat se je odločil, da bo vsako leto narisal svoj avtoportret. In slike so si sledile tako, kot boste zdaj tukaj videli. Tako je bilo leta 96, 97, 98, 99 in 2000. Kot vidite na teh slikah, sedaj to je daleč od umetniških del, ki sem jih prej pokazal, ki so jih ustvarili zdravi umetniki. Njegova sposobnost slikanja je iz leta v leto upadala. Ampak to je samo ena izmed stvari, ki jih povzroči demenca. Pri tem konkretno pač sposobnost slikanja, sicer pa demenca prizadene veliko teh možganskih sposobnosti, ki jih bom v nadaljevanju opisal. Demenca ne izbira med ljudmi, revni, bogati, beli, črni, vsi smo kandidati za demenco. Dejstvo je, da višjo starost, ko dočakamo, večja je verjetnost, da bomo življenje zaključili z demenco. Od konca druge svetovne vojne se vsakih 4 do 5 let podaljša pričakovana življenjska doba v Sloveniji za približno eno leto. Kar pomeni, da vsaka naslednja generacija, lahko tako zelo na okroglo, pričakuje, da bo živela 5 let več kot generacija pred njimi.
5 let višja starost pa pomeni enkrat višjo verjetnost za nastanek demence. Se pravi, jaz imam približno 100% večjo verjetnost, da bom svoje življenje zaključil z demenco, kot so jo imeli moji starši, moji otroci bo imeli pa še 100% večjo verjetnost kot jaz. To je pa žal davek za dolžino življenja. In kot v šali včasih rad rečem, najboljša preventiva proti demenciji je ta, da prav čas umremo. Ampak ker tega ne moremo izbirati, lahko pa kaj drugega naredimo kot preventivo. No, ampak če gremo spet nazaj vsakdanje življenje, vsak izmed nas ima kdaj kakšne težave, če ne drugačko smo utrujeni, napeti, pa kaj naredimo narobe. Enkrat je prišel k meni gospod, povedal, da njegova mama ima 72 let in da opaža, da ima že leto in pol težave s ključi. Založi jih, pozabi, kje so. Pa sem se malo zamislil, jaz sem tudi že enkrat iskal ključe 3 dni, ampak na koncu sem jih našel. No. Pa mi je bilo pol malo v tolažbo, ker je tudi ena kolegica iskala ključe kar nekaj časa, pa jih je tudi našla. Skratka, če človek samo založi ključe, to samo po sebi še ni nujno kaj hudo narobe. To se nam pač lahko zgodi, če smo preveč obremenjeni. Ta gospa tudi pečica ni ugasljena in seveda si lahko predstavljate, da se je hrana zažgala. Dej, najbrž se kakšni gospodini to tudi kdaj naredi, ali ne? Se, najbrž se kdaj, a ne? Dej, to seveda lahko kaj pomeni, ni pa nujno. V takratnem času smo imeli še tolarje in ta sin je povedal, da je njegova mama dvigla, videl pač izdvigal, 200 tisoč tolarjev v enem dnevu in vse, kar je doma našel novega, je bil en pulover. Čist možno je, da je ta gospa kupila pulover za 200 tisoč tolarjev ali pa, da enostavno denar kam založila, ga zgubila, kukorkoli. No, skratka, denarja ni bilo. No, to pa je že nekaj, kar je zelo sumljivo, da gre v resnici za demenco in tudi vidimo, da se take stvari pogosto dogajajo. Gospa, ki je bila prej zelo skrbna, je začela v shrambi kopičiti smeti, uporabne predmete, skratka ni več poskrbela, tako kot je prej za gospodinstvo. Zaužila je že pokvarjeno hrano, čeprav so jo domov prinesli sveže, tistega se ni dotaknila, ampak potem jedla razne druge stvari. Šla v trgovino recimo 100 tolarji, lahko si predstavljate, kaj je s tistim nakupla, nič kaj dost. In ko je začela sestro zamenjevati hčerko in ko je imela občutek, da v njeni postelji dva spita, je pa končno tem svojcem se zdelo, da pa to vendarle ni v redu in so potem poiskali pomoč. Skratka, če so prve težave take, ki se lahko zgodijo vsakemu izmed nas, so pa naslednje, ki so tukaj opisane take, ki pa so posledica bolezni. To, da človek vidi nekoga v postelji, pa tam nikogar ni, to je posledica bolezni. To se zdravemu človeku pač ne zgodi, razen v res ekstremnih okoliščinah. Zdaj, sodobno medicino imamo možnost pokukati v glavo vsakega posameznika, vsaj na grobo. In če naredimo eno CT sliko, recimo zdravega, starejšega človeka, bi lahko videli take možgane. Niso čist taki kot pri enem mladem, ampak nič kaj hudo ni tukaj narobe. Če pa vidimo eno tako sliko, kot je tukaj, tisto, kar je črno, tam pomeni, da možganov ni več, pa seveda to da misliti, da je nekaj hudo narobe. Ker če manjka en del možganov, se to zagotovo pozna v sposobnostih posameznika. Ne? In tak človek ima zagotovo demenco, ker če manjka tako veliko možganov, to ni brez posledic. Dej, bi vam pa rad opisal v nadaljevanju, kako zgleda demenca, kakšni so tisti znaki demence, oziroma znaki, pri katerih moramo pomisliti, da mogoče gre za bolezen in potem seveda znotraj tega tudi kako ukrepati. Če razumemo, kaj se dogaja človeku z demenco, potem tudi lažje priskočimo na pomoč in ne delamo nepotrebnih napak, to, kar vidimo, da se v praksi rado dogaja. Včasih mi svojci potožijo tako, da so opozoril osebnega zdravnika, da recimo njihov bližnji pozablja, pa jih je zdravnik nekako tako zavrnil. Ja, vse je normalno, da pozablja, če je star 80 let. Na srečo je tega, če dalje je manj, ker se tudi zdravniki, če dalje bolj zavedajo demence in posledic, ki jih prinaša, ampak včasih se to še zgodi. In ko slišim tako zgodbo, si ne morem kaj, da se ne bi vedno znova spomnil ene šale. Pride 95 let star gospod k zdravniku, pa pravi, joj, gospod doktor, mene pa desno koleno strašno boli. Pa pravi doktor, ja, človek božji, 95 let imate, kaj pa pričakujete, a ne? Pa pravi gospod, pravi, ja, veste, moje levo koleno je tudi staro 95 let, pa me čist nič ne boli. Se pravi, moramo ločiti, kaj je tisto, kar je v resnici
bolezen in kaj je tisto, kar je pričakovan del starosti. Zdaj, a je normalno, da stari ljudje pozabljajo? Kaj mislite? Ja, je, vse je normalno, se tudi jaz pozabljam, se vsi pozabljamo. Normalno je, da pozabljamo. Ampak seveda, kaj pozabljamo, koliko pozabljamo, pa predvsem, a so še kakšne druge težave zdravja, je pa seveda druga zgodba. Vsako pozabljanje res ni stvar demence, so pa določene težave, ki jih prinaša spomin, ki pa so tipične za demenco. Pa če ste zdaj za to, bi malo preizkusili vaš spomin. Da vidimo, če ima kdo demenco. Ste za to? Ja? Dobro, probajmo. Tle vidite 12 predmetov, pa si zdaj poskusite zapomniti teh 12 predmetov. Tako. Zdaj pa poskusite pri sebi samo priklicati te predmete, ki ste jih videli, pa mi povejte, koliko se jih spomnite. Vrstni red ni važen, samo koliko se jih spomnite. Koliko se jih spomnite, sem povejte. Šest, ja. Tam je ena mlada, da vidimo, koliko se jih, koliko ste jih vi? Osem, dobro. Kaj pa ostali, koliko ste se jih spomnili? 7, 6, 7, 8, ja. Kaj mislite, je to v redu ali je to slabo? 12 jih je bilo. Ja, v redu je, seveda, se ste zdravi, ne? Ja. Če si večina zapomni 6 do 8 predmetov, je to pač normalno, ne? To je običajno. Običajno se ne zapomnimo več, oziroma ne, da si ne zapomnimo, ne uspemo priklicati več kot toliko predmetov spontano. Zdaj, kaj se je zgodilo pa z ostalimi predmeti? Dvojih je 12, da ste jih pozabili. Niste jih pozabili, niste se jih, samo spomen se jih ne morete. Ja. Ja. Ne morete se jih spomeniti, a preverimo, če to res drži. Mi verjamete ali mi ne verjamete? Verjamete, pa nam preverjali, pa brez veze. Dajmo preveriti, če to res drži. Tukaj gor je zdaj več predmetov, med njimi so tisti, ki ste jih prej videli, pa mi zdaj povejte, koliko se jih pa zdaj spomnite. Več se jih spomnite kot prej, ne? Pa bistveno lažje se jih spomnite, ne? Ker imate en ključ, je tako. Ja. Zdaj, zakaj pride do tega? Ko sem rekel, imamo težave pri priklicu, ne? Predmete imamo nekje noter, ampak se jih ne moramo spomniti. In zdrav človek, zdravmu človeku tak namig pomaga. Če vzamemo mi človeka za tipično Alzheimerjevo boleznjo, vemo, da si novih stvari ne more zapomniti. Če si jih ne more zapomniti, mu tudi tak namig nič ne pomaga, ker ga ni predmeta v glavi. Ne? On ga je videl prej, ampak pozabil, kaj je videl in mu to nič ne pomaga. Če bi človeku s tipično Alzheimerjevo boleznjo pokazali te slike, se jih ne bi spomnil nič več kot prej. Par slika, ne? Ampak ne več. Se pravi, ta razlika, to je ena izmed teh razlik, ki jih prinaša demenca. Ne? Mi imamo običajno, mi zdravi ljudje imamo običajno težave pri priklicu. Če imamo čas, če se želimo neko stvar zapomniti, se usedemo, večkrat ponovimo, si jo zapomnimo. Mogoče nas kaj zmoti, recimo, če smo utrujeni, napeti, neprespani, zunaj neki ropota, pa se pol težje spomnimo teh stvari. Oziroma, kot študenti včasih rečejo, imam na konci jezika, ne? Jaz verjamem, da imajo na konci jezika, ampak morajo povedati, drugače ne velja za izpit, ne? Ja. V resnici imajo na konci jezika, ne? Kot sem rekel, pri tipični Alzheimerjevi bolezni tak namig nič ne pomaga. Ampak to je samo delček teh težav, ki jih imajo ljudje z demenco spominom. Seveda pri demenc obstaja veliko vrst in pri drugih vrstah demence to, kar sem vam zdaj povedal, tukaj ne velja. Ampak da ne bomo preveč mešali štren za vas, je to, mislim, da za dost. Zdaj, če se vrnemo malo nazaj. Ljudje za demenco si novih podatkov ne morejo zapomniti. In iz tega sledi ena taka zelo običajna težava, ki jo imajo. Kateri datum je danes? September 2013, petek, ne? Ja. Kako to, da veste, kjer datum je danes? Ja, ste pogledali na koledar in ste si zapomnili datum, je tako?
Ja. Zdaj, če vzamete človeka, ki ima demenco, pogleda na koledar, tam pa obkroženo, ne, se obrne okrog in je pozabil, kaj je videl. In ga vprašamo, kjer datum je danes, pa bo rekel 23. julij leta 1900 pa še nekaj. Ne. Ker si novega podatka ne more zapomniti, ga pač ne ve. Ne. Mi vemo, ker imamo dober spomin. Človek z demenco pa sproti pozablja. Ej, doskrat vidimo tako težavo, že tako recimo, ko jih vprašam, koliko ste pa stari. Ne? In ima tak zelo tipičen odgovor, ki ga dobimo od človeka z demenco, tam nekje v srednjem stadiju bolezni, je, ja, rojen sem leta 1930, pa eni rečejo, no zdaj pa zračunajte, koliko je to. Zdaj, kaj to pomeni? Da ne ve, koliko je star, ker je to nov podatek, ki se ga ne more zapomniti. Starost se vsako leto spreminja. In novega podatka si tako kot datuma ne more zapomniti. Leto rojstva si je pa zapomnil enkrat, ki je bil še zdrav. In ta podatek je ostal v glavi od takrat in ta podatek ostane dolgo časa v glavi. V končnem stadiju bolezni tudi to pozabijo. Ne? Ampak ker imajo ta podatek v glavi, s tem lahko nekaj operirajo. Tudi, ko se pogovarjate z njimi, potem vidite tako, da pozabijo, kaj so počeli zadnje dneve, tedne, mesece. Kaj so počeli v službi, pa še vejo povedati. Zdaj, zakaj je to tako pomembno? Ker včasih nekateri svojci iz tega sklepajo, ja, se ima dober spomin, ker ve povedati, kaj je počel pred 20 leti. Ja, to je spomin za tiste stvari, ampak važno je, da si zapomnimo sprot tudi stvari iz vsakdanjega življenja. Če ne ve povedati, kaj se je dogajalo včeraj, potem spomin ni dober in tak človek zasluži pregled. Pika. Sploh ni dileme. Ne? Skratka, to, če se nekdo znajde, pa reče, ja, rojen sem leta 1930, pa zračunajte, koliko je to, to pomeni, da ima neki sposobnosti ohranjenih, hvala Bogu, to je v redu, ampak po drugi strani pomeni, da je pozabil, koliko je star, če ga prašamo, koliko ste stari. Ne? Drugo pa je, če ga prašamo, katerega leta ste rojeni. Potem imajo bolniki z demenco tudi težave ne samo pri spominu, ampak tudi pri ostalih teh višjih možganskih funkcijah. Ena izmed teh je težava z sporazumevanjem. Skratka, s tem, da nam bolnik nekaj pove, napiše ali pa da razume to, kar mi njemu povemo ali pa mu napišemo ali pa kakorkoli drugače probamo razložiti. Če recimo v začetnem stadiju bolezni imajo včasih težave sem s tem, da najdejo posamezno besedo, pa v poznih stadijih bolezni ne znajo več povedati običajno niti celega stavka, sem še kakšno besedo povejo ali pa čist v končnem stadiju, čist ničesar več ne zmorejo povedati. Kot sem rekel, v začetnih stadijih včasih vidimo sem, da se ne spomnijo kakšne posamezne besede. Recimo, bolj pa to opišejo, tako kot je en gospod, ki je napisal svoji ženi, kaj naj mu prinese v bolnišnico. In kot vidite, je tukaj napisal Mirjam, česalo, britko za britje, za branje za oči, pa za britje potrebo za obraz. Kaj mislite, je dobil to, kar je želel imeti? Ja, bi, sej, česalo je glavnika, na? Ja. Britev, na? Očala najbrž, na? In tako naprej. Ve, kaj hoče, ampak pozabi, kako se tej stvari reče. Zdaj, če mi pozabimo kakšno besedo, ki jo zelo redko uporabljamo, je to ena stvar. Če pa pozabimo imena predmetov, s katerimi se srečujemo vsak dan, je pa to seveda druga stvar. Na? Je pa to zagotovo znak bolezni. Kot vidite, tukaj ni problem, da on ne bi mogel pisati, lahko piše, ne? Ampak ne ve več, kako se posamezni stvari reče. No, tlele vidite še lepše, kako piše, temu se roka nič ni tresla, ne? To ni, ko so nekateri razmišljajo o tem, če se mu roka trese, potem ima pa demenco, tresenje roke nič ne pove o tem, ima človek demenco ali ne. No, tle vidimo to, kar sem prej rekel. Ko bolezen napreduje, težko izrazijo posamezno misel, težko povejo cel stavek. Ta gospod je očitno hotel nekaj povedati o enih delavcih, ne vem, kareta za delo, ker so delavci in tako naprej. In skratka, pol se zgubi v tem toku in stalno ponavlja eno in isto, ne da bi točno vedeli, kaj nam želi povedati. Vidite tudi, da ne zna več posameznih besed napisati, nas pušča črke, zloge, ponavlja in podobno. Naslednja težava, ki jo demenca prinese, so težave z zaznavanjem. Skratka, s tem, kar začutili, zaznamo in da potem vemo, kaj smo zaznali. Na oddelku smo imeli enega gospoda, ki je prišel tako pred ogledalo in se začne pogovarjati in pravi, jaz sem Peter, ti si pa, jaz sem Peter, no ti si pa moj brat. Ne? Svojo podobo v ogledalu je doživljal kot svojega brata, sebe ni več prepoznal.
To se običajno zgodi pa tam že v malo poznejših stadijih bolezni, recimo tam v začetku tega poznega stadija bolezni. Če svoje podobe v ogledalu ne prepozna, oziroma ko je ne prepozna, običajno tudi svojcev ne prepoznajo več. Ne? Vidi, ne vem, partnerja, otroke, pa ne ve, kdo je to. Zdaj si pa vi predstavljate, da recimo jutri boste lepo dopoldan doma uživali, pijete kavo in pridejo tuji ljudje v vaše stanovanje. Kaj boste naredili? Boste rekli, super, končno je nekdo prišel, ali boste malček previdni? Jaz bi bil previden, če pride kar nekdo, ki ga nisem povabil. Kaj pa hoče? Ne? Kaj pa zdaj hoče ta človek tukaj noter početi? Ja. Kaj bo naredil človek z demenco, ki svojcev ne prepozna? Otroci pridejo domov, v njegovi glavi so to tujci. Kaj bo naredil? Ja, isto kot zdravi človek, ki bi videl tujce. Ne? Mogoče jih bo začel poditi ven. Ne? Kaj pa ti tukaj noter počnejo? Ne? Kaj pa mislite, da bi običajno svojci v takem primeru naredili? Najpogosteje naredijo, no? Ja, a ne veš, kdo sem, no? Ja, pa dejno, pa pomisli mal, pa rinejo v njega, pa bolj, ko rinejo v njega, slabše je. Če bi en tuj človek rinil mene, bi jaz bil še bolj previden, je tako. Skratka, če se postavite v vlogo človeka z demenco, v bistvu te njihove reakcije so zelo logične, zelo razumljive, tudi mi bi tako naredil, če bi doživljali to, kar oni doživljajo. Ampak seveda, oni doživljajo svet drugače, kot ga mi doživljamo. Zdaj, kaj bi v takem primeru bilo potem najboljše narediti? Ne? Ne ga prepričevati, ne rinti v njega, mogoče se malo umakniti, ne? Pa mogoče malo ga sprostiti v pogovoru, reči, aha, vidim, da te to vznemirja, daj vas zdaj narediti to pa to in speljati pogovor čist na nekaj drugega. Včasih vidimo, da imajo težave, tudi recimo svojci rečejo, da so vznemirjeni, ko gledajo televizijo. Ko gledajo televizijo, imajo občutek, da so tisti ljudje, ki so na televiziji, tam v resnici, v prostoru, tam noter. Ne? In zdaj si predstavljate, če imajo na televiziji ena kriminalka, se streljajo, ne? Kar naenkrat ta človek doživlja, da se streljajo tam v njegovem prostoru. Kaj ne bi bil vznemirjen, prestrašen? Seveda bi bil. Ne? Jaz bi tudi bil. Običajno tudi v poznem stadiju demence se zgodi, da ne znajo, ne zmorejo več opravljati takih običajnih motoričnih aktivnosti. Recimo, no, da si boste lažje predstavljali. Če imate nekoga, ki ga je prizadela možganska kap, roke ne more premakniti. Ker roke ne more premakniti, je pač ne more uporabljati. Pri človeku z Alzheimerjevo boleznjo ni problem v tem. Roko lahko premika, celo zagrabi vas lahko, zelo močno, ampak enostavno ne ve več, kako se pritisne recimo na daljinca, kako ključ obrniti v vratih, kako gumb zapeti. Teh gibov ne znajo več speljati, ne zna se več obleči, ne ve, kako to zaporedje gibov narediti. Kljub temu, da moč ima, pa ne zna več tega speljati. Na. Recimo en tak dober primer tudi težav, ki jih imajo, tudi en gospod pri nas, ki so mu v bolnici, ki so mu sestre pripravile za zajtrk kruh, namazan z marmelado, je vzel žlico, začel s tisto žlico rezati kruh, potem po dolgem času mu je uspelo, da je nekako tisto razkosal, dal kruh na žlico in ga dal v usta. Dobro, se lahko tudi tako jemo, ne? Ampak običajno jemo kruh tako, da ga primemo v roko, ne? Pa ugriznemo, ker to je bistveno lažje. Skratka, ni več vedel, kako zaužiti hrano. Ko bolezen napreduje, gre včasih toliko daleč, da ne znajo hrane več niti pogoltniti. Imajo hrano v ustih, pa ne vejo več, kako naj jo pogoltnejo dol. In takrat seveda nastopijo te hude težave za prehranjevanjem. Poleg tega pa imajo bolniki z demenco običajno celo na zelo zgodaj, pa težave s temi najbolj razvitimi možganskimi funkcijami. Temu rečemo izvršilne sposobnosti. Skratka, nekaj, kar nam omogoča neko načrtovanje, predvidevanje, ne stvari tako za prihodnost, pa za izvajanje teh najbolj kompleksnih stvari. Ko preverjamo sposobnosti bolnikov, jim včasih naročimo, da naredimo tako imenovani test risanja ure. Naročimo jim, da naj narišejo uro, številčnico in kazalcema, tako da bo kazala 10 minut čez 11. Ta naloga je zelo kompleksna, med drugim seveda vključuje tudi to načrtovanje. Moramo imeti eno idejo, kako bomo uro narisali. Na. Nam, ki smo zdravi, se zdi to povsem enostavno. Kaj pa je to za en problem narisati uro? Na? Res ni problem. Ampak vidimo, ko se začenja bolezen, ko ima človek težave, imajo pa takoj zelo hude težave ravno pri temu testu risanja ure. V tem se spomne mene gospe, ki me je klicala pred par leti in pravi, da opaža pri svojem
povodu pri možu, ki je bil takrat star dobrih 50 let, da se nekaj čudnega dogaja. Ta gospa je bila zelo iznajdljiva in je brskala po internetu in je med drugim prišla tudi do tega testa risanja ure. In je potem prosila moža, da ne ji nariše uro in ko ni znal več narisati ure, je vedela, koliko je ura. Skratka, potem je poklicala in smo žal postavili diagnozo, da gre v resnici za demenco. Tle pri teh urah, ki so narisane, bi vas rad opozoril na to. Kot vidite, so dve uri sta narobe narisani, dve uri sta v redu. Tale ura, to je seveda čisto v redu. Na? To uro je narisal gospod, ki je bil star 90 let. Zdrav, 90 let star gospod. Na? Še enkrat, če je nekdo star 90 let, pa če je zdrav, bo znal uro narisati. Če ne zna narisati, je nekaj narobe. To res, da ne pomeni avtomatično, da ima tak človek demenco. Ampak nekaj je narobe in tak človek zasluži pregled. Potem bomo pa že ugotovili, pač, zakaj gre. Res, da se včasih zgodi, da kešen, ki ima demenco, še zna narisati uro, tako kot približno bi bilo potrebno, ampak je to precej redko, ker je, kot sem rekel, to zelo zahtevna naloga. Na desni strani pa vidite, kako vse lahko to uro narobe narišejo. Tista ura desno zgoraj je primer ure, kako običajno v enem takem začetnem stadiju narišejo narobe. Vidite, številke so v bistvu dosti v redu, tudi kazalec na 11 je prav postavljen, 10 čez kazalec bi moral kazati na številko 2, je pa postavljen narobe. Na? Ker 10 čez, če vi pozabite, da 10 čez pomeni, da mora kazati na številko 2, prijete na to konkretno predstavo in potem 10 čez je pač malček česa. Na? In kajšni se celo potrudijo in tukaj gor napišejo številko 10 ali pa 10 črtic povlečejo in je to 10 čez 11. Skratka, še enkrat, če nekdo nariše uro narobe, zasluži pregled. Sploh se ni treba z ničemer obremenjevati. Naslednja težava, ki jo prinaša demenca, je tudi orientacija v prostoru. To, da se recimo bolnik lahko v začetnem stadiju zgubi v kakšnem kraju, ki ga ne pozna, je mogoče lahko tako, si rečemo, ja, pa kaj se tudi mi se težko znajdemo. Na? Ampak ko bolezen napreduje, se tak človek zgubi tudi recimo v domači ulici ali pa celo v lastnem stanovanju. Zbudi se po noči, hoče iti na stranišče in ne ve, kam iti. Ker ne ve več, kje so sanitarije. Kar jih pri tem še dodatno ovira, pogosto, je to, da imajo v spominu lahko stanovanje, kjer so živeli v otroštvu. In če so se vmes preselili, so prostori drugače postavljeni in jih to dodatno bega. Na? Zdaj, zakaj vemo, da jih to iz otroštva dostkrat bega? Ker dostkrat rečejo, mislim, da imate tle nekaj podobne izkušnje, kaj rečejo, gremo domov. Na? Kam domov? Na? Sej so doma. Na? Zdaj, prva reakcija svojcev je, pa kam rineš? Sej si doma, a ne vidiš, da si doma. Kam domov želi iti? Tam, kjer je bil v otroštvu, to je za njega dom, to je tist spomin, ki mu je ostal. To, da je kasneje živel nekje drugje, pa je pozabil. Na? In ko reče, da gre domov, želi iti tam, kjer je bil. Na? In tudi, ko ima v spominu, recimo, ko se neko stanovanje, kako je, imajo v spominu to, kjer so bili. Na? Kot sem že prej povedal, imajo težave tudi z takimi drugimi dnevnimi aktivnostmi, recimo ne prepoznajo vrednosti denarja, ne zmorejo plačevati računov in ostalih stvari in je zato dobro, mogoče že relativno zgodaj klubu se mu poskrbeti za skrbništvo, zato da kasneje ne pride do zapletov, ki niso tako redki. Namreč, včasih se zgodi, da potem človek ima demenco, podpiše neko oporoko in potem so seveda kot tipično dva tabora sorodnikov. Eni so tisti, ki pravijo, dementen je bil ko noč, pojma ni imel, kaj je podpisal, to so tisti, ki niso nič dobila. Ne? Te drugi pa pravijo, ja, včasih je kaj pozabil, ampak to tudi mi pozabimo, to ni nič tazga. To so polni, ki so dobili denar. In se potem seveda kregajo na smrt. Tako da včasih je mogoče boljš te stvari prej urediti, zato da potem ni toliko težav. Je pa to seveda nekaj, kar ni glih prijetno opravilo, ampak vendarle, kot sem rekel, včasih je boljš prej v to zagrist. Ko bolezen napreduje, se dostkrat postajajo bolniki taki bolj brezvoljni, apatični, če so prej velikrat recimo vznemirjeni, prestrašeni, so potem taki, da jih treba če dalje bolj spodbujati pri vsakdanjih aktivnostih in tudi če dalje bolj poskrbeti za te osnovne življenjske aktivnosti. Skratka, prej ali slej je treba začeti skrbeti za osebno higieno, poskrbeti za to, da so primerno oblečeni, ker sami se ne znajo obleči, tudi za to, da potem dovolj pojejo in pijejo. Kakšen tak bolnik včasih živi sam doma,
In potem svojci tako rečejo, ja, zdaj pa hujša, pa sploh ne vemo, zakaj hujša. Pa prašamo, kako pa je, pravijo, v redu je. Kako pa veste, da v redu je? Ja, smo prašali mamo, kaj se je skuhala, pa je vse povedala, kaj je skuhala. Na? Pa prašamo, pa ste preverili, a je to res skuhala? Ja, to pa ne, ker smo v službi. Na? Kako pa vejo, da je to skuhala? Na? Če jo vprašate, bo seveda rekla, ja, juha pa krompir in podobno. Na? Pa prijete domov, pa vidijo, da kuha čudne stvari ali pa ničesar več. Na? Tako da je treba to zelo konkretno preveriti. Na? In zlasti poleti je zelo nevarno, ker se tudi izsušijo. Na? Premal pijejo, niso pozorni na to, na? In so hitro pol dehidrirani. No, prej sem že omenil, da včasih se zgodi, da kakšne ključe založijo, na? Pozabijo, kje, kam so dali ali pa denar založijo. Zdaj si predstavljate, recimo veste, da nekaj denarja bi morali imeti, pa ga ne najdete. Na? Kaj bi kako bi začeli razmišljati? Kje je ta denar? Jaz vem, da sem imel denar doma, denarja ni. Nekdo ga je vzel? Ja, sigurno, če vem, da sem imel denar. Kdo ga je pa vzel? Hm? Ja. Tisti, ki so doma, si drugi ne morijo. Tisti, ki doma hodijo okrog. Na? Ali pa, če so v domu, so tudi kakšni sostanovalci lahko krivi. Na? Ja, spet se spomnim ene gospe, ki je vsa obupano, razočarana, razlagala, kako ji mama stalno očita, da ji krade denar, ona se je pa tako trudila za mamo. Ne? In je enkrat imela zadost tega in je rekla, da bo mami dokazala, da ji ne krade denarja. In sta vrgli stanovanje naokrog in na koncu našla tisto nesrečno denarnico, bo ve, kje je bila. In kaj mislite, kaj je pol mama rekla? Seveda, ker si jo pa ti skrila. Ne? Skratka, ves trud teh čirke je bil za manj. Ne? Ona se je trudila, trošila energijo v prazno, rezultata pa ni bilo. Na? Zdaj, kaj je tukaj pomembno? Na? Če mi hočemo tega človeka prepričevati, ga časih lahko prepričamo, najpogosteje pa ne, nima smisla. Dajmo raj svojo energijo usmeriti v nekaj, kar bo obrodilo nek rezultat. Na? V tem primeru ne bilo smiselno prepričevati jo, ampak bi recimo rekel lahko tako nekako, aha, vidim, da te spet vznemirja, ker te skrbi, kje je denar, ga bova skupaj poiskali, potem bomo našli najbrž, koliko smo že velikati, ampak dejmo pa zdaj, ne vem, narediti to pa to, pejva zdaj na vrt tam, pogledati v rožo, dejva spiti, skuhati kavo, pa spiti, skratka nekaj drugega, preusmeriti pozornost. Na? In tukaj morate pa pokazati malo domišljije, pa veliko ustrajnosti, pa predvsem morate vi voditi aktivnosti. Na? Dokler boste vi vodili tempo, bo vam bojo sledila. Na? Če jih pa pustite, da bojo sami tam, bojo pa seveda takoj spet začeli. Ja, ampak moja denarnica. Na? Če vi jih morate peljati skozi te aktivnosti. Ja, prej ali slej, oziroma tako je, no, kar se vožnje tiče, bi moralo v bistvu že kar takoj, ko je postavljena diagnoza, opustiti vožnjo. Ker vemo, da bolniki z demenco povzročajo več prometnih nesreč, jasno, ne morajo tako dobro reagirati, na? In pač vožnja z avtomobilom je nevarna. Če jih pri ostalih stvareh spodbujamo, da jih ohranjajo čim dlje časa, da počnejo to, kar zmorejo čim dlje časa, je pa pri vožnji, pač, ker je to nevarno, na to treba čim hitreje opustiti. Zdaj, tukaj nastopi pol včasih kakšen problem, na, ker človek, ki ima demenco, nima vedno občutka, da je bolan. Je lahko prepričan, da je zdrav. In zakaj bi potem nehal voziti? Na? Ja, moj avto, ki ga imam že 10 let, na, bom pa ja vozil še naprej. Na. Zdaj, kako bi to rešili? Lahko sicer predlagamo pregled vozniških sposobnosti, pa gre k zdravniku, pa ga to še dodatno vznemirja, na, pa mu vzamejo vozniško, na, ampak kaj smo s tem rešili problem? Ne nujno, ker bo itak pozabil, da so mu vzeli vozniško, se bo usedel v avto in se odpeljal. Na. Ja. Tudi to je ena možnost, na, ampak v praksi se bolj izkažejo kakšne druge možnosti. No? In te različne variante so tiste možnosti, ki so jih svojci pogruntali in so oni tudi nas učijo, zato da pol mi lahko vam posredujemo to naprej. Recimo, ena izmed takih možnosti, ki jo je omenil en, je bil ta, da so enostavno odklopili akumulator. Na? Ni problema, lahko bi skrili ključ, ampak kaj veste, če skrijo ključ, a zdaj mi pa ključ skrivate, pa moj avto je, kdo vam pa to dovoli? No, pa ni problem, na ključ, avto ne užge, ja, to pa jaz ne vem, kaj je. Na. To vse je v redu in prav, ampak pol je bil en gospod, ki se pa znajdu, pa mehanika poklical, na. Ne mu je prišel avto popraviti. No, ampak, če vi to predvidevate, a veste, boste unu mehaniku prej povedali, da pač je problem in da ne sme avto popraviti. Na. Ali pa recimo, eni so tako rešili problem, so rekli, da vnuk rabi avto, na.
Tisti gospod noben mu ni zaupal avta, ni govora, niti podrazno, ne, vnuku pa. Njemu pa vse na tem svetu, kar hoče. Ja, če pa vnuk rabi, to pa seveda, on pa lahko ima avto. Ne. Skratka, treba je se zelo znajti, ne. Ni enega recepta, ki bi bil za vse enak, žal. Ampak pač tako je. Skratka, to, kar sem vam zdaj opisal, je tako, kako na splošno zgleda demenca. Vemo pa, da demenco lahko povzroča zelo veliko različnih bolezni. In glede na to, kaj jo povzroča, je ta potek nekoliko različen, pa tudi zdravljenje potem nekoliko različno. Skratka, najpogostejši vzrok demence je Alzheimerjeva bolezen, potem pa sledijo te malo redkejše oblike, ki jim pravimo demenca za levimi telesci, potem so demence, ki so posledice možganskih kapi, če pač možgani odmrejo zaradi kapi, se to zagotovo pozna navzven, lahko se to pozna sem s tem, da tak človek ne more roke gibati, lahko se pa pozna tako, da ne zna več govor, da ne zna kakšnih stvari narediti, skratka na različne načine. Potem obstaja ena skupina tako imenovanih frontotemporalnih demenc, to so demence, ki prizadenejo predvsem ta čelni in senčni reženj, te se pa kažejo malček drugače in sicer tako, da tak človek najprej se osebnostno spreminja, postaja tako po karakterju drugačen. Lahko tako brez nekega občutka za primerno vedenje, na? Medtem ko imajo recimo spomin lahko še relativno dober, vsaj v začetnem stadiju. In to je vrsta demenc, ki se običajno začne malo bolj zgodaj, tam lahko že kar malo po 50. letu kar dost pogosto. In zadnjo skupino, ki bi jo tukaj omenil, so pa tako imenovane reverzibilne demence. To pomeni, da obstaja skupina bolezni, ki jih lahko zdravimo. In če takega človeka pravčas najdemo, in ga začnemo zdraviti najmanj, ker je preprečimo napredovanje demence ali pa ta celo izgine. Takih primerov je žal malo, ampak so pa, vedno je možno, da obstaja tudi kakšen tak primer in zato, tudi zato je dobro, da se postavi diagnozo čim prej. Ne? Kot sem rekel, jih je malo, ampak veste, tistemu, ki ima tako reverzibilno demenco, je čisto vseeno, če je edini na svetu. Za njega je važno, da se njega najde. Ne? Zdaj, kako pa pomagati bolniku in seveda svojcem? Ena stvar je že to, da se postavi diagnozo, ker če si predstavljate, da imate recimo doma nekoga, ki vam očita, da mu kradete denar, vi se pa trudite za njega, na, pa si mislite, a zdaj na stara leta me bo pa začel zafrkavati. Na. Mislim, celo življenje je bil prijazen, zdaj pa taka. Na. Če pa veste, da je to iz bolezni, pa počne iste stvari, ampak avtomatično to nekako drugače vzamemo. Se je bolan, se je pač tako je, ne more si pomagati. Na. Še vedno isto breme, ampak vidimo, da to v večini vseeno drugače pomeni, da to potem nekako lažje prenaša. Pol je pomembno zgodaj postaviti diagnozo tudi zato, ker lahko, kot sem rekel, določene bolezni zdravimo. Če jih že ne moremo ozdraviti, lahko vsaj lajšamo težave. In tisto, kar lahko zelo uspešno olajšamo, so pa ti dodatni zapleti pri demenci. Če recimo ima bolnik privide, če je depresiven, če je agresiven, če ne more spati, če je zelo vznemirjen, te težave lahko dost uspešno olajšamo in že s tem seveda olajšamo življenje bolniku, predvsem pa njihovim svojcem. Važno je tudi, da vemo, da imajo ti bolniki določene pravice iz zdravstvenega zavarovanja, recimo ta dodatek za pomoč in postrežbo. Zdaj, diagnoza demenca sama po sebi še ne pomeni, da takemu človeku pripada dodatek za pomoč in postrežbo. Pripada mu takrat, ko jo potrebuje. To pomeni pač, ko bolezen toliko napreduje, potem mu to načeloma pripada. Čeprav žal to zakonsko še ni dobro urejeno, to je problem, ker imamo še stare zakone. No. In potem je seveda pomembna preventiva. Nekaj lahko, kakšne stvari lahko naredimo tudi v smislu preventive, da zmanjšamo verjetnost za nastanek demence, predvsem pa, da se pripravimo na to, kar demenca prinese, da nas vedno znova to ne preseneti. Na. Za določene stvari že kar vemo, da se bojo zgodile, ne? Recimo, ne vem, da prej ali slej tak človek ne bo nadziral izločanja vode in blata, ne? In da smo na to pripravljeni. Ne? Veliko iz podatkov, iz literature, iz tujine, pa tudi iz prakse vidimo, da veliko pomeni svojcem to, da imajo možnost se pogovoriti o bolezni, spoznavati bolezen, da vejo, kaj sledi. Ne? Skratka, potrebujejo neko svetovanje. V pomoč svojcem smo pred 16 leti ustanovili tudi spominčico, ki ima zdaj, ki imela ta svetovalni telefon, ki ponovno deluje, ima tudi izobraževalne programe, to po posameznih krajih po Sloveniji,
tudi skupine za samopomoč po posameznih krajih. Nekaj informacij lahko najdete tudi na internetu, pa se potem od tam naprej usmerite. Tlele sem prinesel še par glasil, no, tako da se jih potem na koncu razdelite tako, za dodatne informacije, no, o sami bolezni. Žal ta številka ne velja. Ja, skratka, če boste imeli kakršno koli vprašanje še v zvezi z demenco, je seveda prav, da se obrnete na strokovne delavce, se pravi, recimo, na osebne zdravnike, lahko tudi medicinske sestre, lahko se pa obrnete tudi na spominčico za kakšno tako obliko pomoči. Tako, to sem vam jaz mislil povedati, ko za mogoče en bolj uvod v diskusijo, ki upam, da bo sledila. Sem prepričan, da imate kar veliko vprašanj. Preventiva. Preventiva, ja. Ja, prej sem... Kaj lahko naredimo sami kot preventivo proti demenciji? Ja, nekaj podatkov je, ki govorijo, da vendarle obstaja nekaj možnosti za preventivo. Zdaj, to ne pomeni, da se lahko demenciji zanesljivo izognemo, malček pa zmanjšamo verjetnost, da nas bo doletela, če smo celo življenje telesno aktivni in če smo umsko aktivni. Skratka, možgane je treba matrati podobno, kot je treba matrati mišice, če želimo imeti kondicijo. Ne? Še enkrat, kot sem rekel, to ne pomeni zanesljivo, da ne bomo zboleli za demenco, ne? Ampak po podatkih iz raziskav to pomeni, da je manjša verjetnost. Zdaj, v praksi najbrž to pomeni to, da bomo zboleli, če nam je pač usojena demenca, da bomo zboleli nekaj let kasneje, kot bi sicer zboleli. Ampak tudi to je pomembno, ker se zadnje pa bomo pa mogoče pred tem, pred bomo zboleli za demenco, umrli zaradi nekega tretjega vzroka, ne? Tako da se mogoče res lahko izognemo. Skratka, zdravo, če lahko poenostavim, zdravo življenje v vseh pogledih je preventiva proti demenciji. En je, nekoč je nekdo tako rekel, pa mislim, da to kar zelo dobro drži. To, kar je zdravo za srce, je zdravo tudi za možgane. Skratka, če skrbimo za pritisk, da ni previsoka, ne? Če imamo visok pritisk, ga moramo zdraviti. Da skrbimo za recimo prav nivo maščob v krvi, da nimamo previsokega holesterola, da nimamo preveč sladkorja, da recimo ne kadimo, da smo telesno aktivni, na, je potem večja možnost, da bomo dlje časa ostali zdravi. Tako da nekaj lahko naredimo. Ja, dedna nagnjenost pri demenciji je tako, no, to je v bistvu zelo kompleksno vprašanje, pa bom probal zelo poenostaviti. Obstaja, zdaj, ker je 200 vrst in več vrst bolezni, ki lahko povzročajo demenco, je tudi bi bilo tlele 200 različnih odgovorov. No? Ampak če damo vse skupaj, večina demenc ni dednih. To pomeni, da pač enostavno, če je nekdo v sorodstvu imel demenco, to nas večinoma nič ne obremenjuje. Redki primeri pa so, ko je dednost pomembna. In ta dednost je bistveno bolj pomembna pri tisti skupini, ki sem jo prej omenil, frontotemporalne demence. Pri Alzheimerji bolezni je dednost je mal pomembna. Čeprav obstaja res, da nekaj večja verjetnost pri ljudeh, ki so nosilci enega določenega gena za tako imenovan apolipoprotein. Ampak to spet pomeni samo, da poveča verjetnost. To nikakor ne pomeni, da tak človek bo imel demenco. Zaradi tega tudi ne določamo pri posameznikih tega apolipoproteina, kar bi sicer lahko delali. Ampak tudi, če določimo, to čisto nič nam ne pove, a tak človek bo imel demenco ali ne bo imel. Ne? Tako da s tem v bistvu ljudi ne obremenjujemo. Dednost skratka ne pomeni prav veliko pri demencah na srečo. Kako je pa povezano z tem, tako da govorim? Aha, ja, ja. Obstaja ena vrsta demence, ki pravimo Creutzfeldt-Jakobova bolezen, ki je v bistvu nekaj podobnega, kot je ta bolezen, tako imenovana bolezen norih krav. Oboje namreč povzročajo prioni, pač to je... skratka, določen skupni vzrok imajo. No? Pri norih kravah je vzrok bil v tem, da so nore krave, pač, oziroma te krave so zbolele zato, ker so jedle okuženo hrano, ker ta prion se lahko prenaša, lahko se ga nalezemo, no? Tako kot pač na drugih nalezljivih bolezni. In potem je bilo v Angliji, ker so jedli to okuženo meso, mislim, da okrog 170 primerov te bolezni pri človeku. V Sloveniji za enkrat, če ni bilo nobenega primera prenosa bolezni iz krave na človeka. Ampak je ta bolezen taka, da lahko rata pa tudi spontano. Ni treba, da jemo okuženo meso, pri posameznih ljudeh rata neodvisno od tega. Je zelo redka, tako v povprečju zbolijo v Sloveniji 4 ljudje letno.
po drugi strani je pa zelo hitro napredujoča. Tak človek od prvih znakov bolezni pa do konca, to traja tam običajno nekje pol leta, ne? Tako da to je pa zelo hitro napreduje. Kar je tukaj važno je to, da to diagnozo postavimo dosti zgodaj, pa zaradi tega, ker če bi recimo takega človeka operirala, ne, da bi recimo, ne vem, prišel material v stik z živčevjem in bi potem ta isti material uporabili na drugemu človeku, bi ga pa lahko s tem okužila. Ne. In iz Hrvaške je poznan meni vsaj en primer, ko je prišlo do okužbe zaradi operacije pri eni mladenki, no, dobrih 20 let je bila stara, pol ko je umrla zaradi tega, ker je pri operaciji prišlo do prenosa. Ne. Tako da v bistvu smo pri tej bolezni zelo, zelo previdni, čeprav je zelo redka. Ne. Druga so pa zelo te razlike na tehnik pri napredovanju bolezni, da recimo je lahko obdobje bolezni preno 5 let in koma pa 20. Ja. Razlike so lahko zelo velike. Zdaj, večina demenc počasi napreduje. Običajno trajajo tam, recimo, kaj jaz vem, med 5 in 10 leta, na, nekaterih po nekaterih tudi 20 let, bolj je odvisno to tudi od, ali posaj precej odvisno tudi od telesnega zdravja. Ne? Če človek telesno zdrav, bo seveda dlje časa živo. Pri nekaterih pa lahko recimo tudi, ne vem, te bolezni, ki sicer potekajo dolgo časa hitro, potekajo bistveno hitrejše. Ne? Tudi recimo leto, dve je lahko tak hitr poteka. Ne? Zelo odvisno od posameznika, ampak večinoma, no, pa trajajo tam recimo, kaj jaz vem, če bi čisto od začetka, pa do konca tam slabih 10 let. Ne? Kar je pa seveda po drugi strani dolga doba, ker zdaj, če si tako predstavljate, da morate za enega takega človeka toliko let skrbeti, na, je to čist eno drugo breme, kakor če morate skrbeti za enega človeka par tednov. Na, par tednov se da lažje zorganizirati, na, leta dolgo je pa nekaj, kar marsikoga izčrpa. Na. Aha, ja. Ja, to je tako pogost problem, oziroma pogost navedba. Zdaj, tlele moramo upoštevati, da je več stvari. Na. Eno je, kar bi lahko prispevalo k izgubi spomina. Eno je sam vzrok, zakaj je treba nekoga operirati. Recimo, ne vem, če imamo nekoga, ki je padel, se udaril v glavo, začel krvaveti, na, je že ta krvavitev povzročila težave, pol ga sicer morajo operirati, na, da tisto kri odstranijo, na, ampak že sam udarca, na, oziroma krvitev povzročila težave. Potem lahko se da sama operacija, ker vsaka operacija je stres za telo in potem še dodaten učinek teh sredstev, ki se jih uporablja za narkozo. Na. Zdaj, običajno ljudje tako poenostavijo, pa rečejo, narkoza je to povzročila. Narkoza je samo delček tega, veste. Najbrž ni čist brez posledica, ne? Ampak mislim pa, da bi bilo preveč samo narkozo obtoževati, da je kriva za vse to. Ne? Je pa res, da pri nekaterih bolnikih vidimo, ja, da se jim demenca hudo poslabša potem, ko so imeli kakšno operacijo. Zdaj, seveda to pomeni, da je treba vedno pretehtati, ne? Koliko je smiselna operacija, koliko ne. Moramo pa pri tem biti previdni, da ne bi avtomatično zdaj padli po to, pa da bi vse bolnike, ki imajo demenco, da bi jim pa kar odrekli operacije, kar pa seveda spet ni prav. Ne? Ker če imamo nekoga, ki recimo trpi hude bolečine v kolku zaradi, ne vem, degeneracije, ne? Je pač treba razmisliti, pa mogoče tvegati, pa vseeno operirati. Ne? Ker če ga pa ne bo bolelo, bo pa vseeno kvaliteta življenja boljša. Ne? Bolečina je vse zadnja huda stvar. Ne? Bo mogoče tudi bolj miren, če ga ne bo bolelo. Ne? Ja. Kot bo mogoče bolj vznemirjen takoj po operaciji, zaradi same operacije. Ne? Tako da to je treba zelo, tako se mi zdi, tehtno razmisliti. Ja. Ja, kar... Ja, to je malo odvisno od vzroka bolezni. Če gremo na Alzheimerjevo bolezen kot najpogostejši vzrok, vemo, da je običajno najprej prizadet hipokampus, to je en del možganov, ki je tako globoko noter v možganih in zato, ko delamo te slike, ki sem jih prej kazal, tam vidimo lahko že hmal na začetku, da zmanjkuje pač tam črnina nastaja okrog. Ne? In če to vidimo in če je tudi klinična slika taka, da se s tem ujema, je to pač potrditev na diagnoze. Recimo pri frontotemporalnih demencah vidimo pa, da najprej zmanjkuje možganov lahko tukaj spred in to celo recimo samo na eni strani. Ne? Ja. Tako da odvisno je od vzroka. Ne? Pri kapeh se pač vidi posamezno kap, ne? In skladno s tem potem tudi so težave take. Ja, predvsem me zanima to diagnostika.
komplicirani elementi. Zdaj, a samo ja. Razvoj te intelektualnih sposobnosti, a so tudi kakvi taki čisto sesti. Ja. Da, jaz sem zdaj gledala na CNN-u, ko zdaj, tek sam še demenco spremljala. No in je bilo rečeno, da se pripravlja te spodobne temu ugotavljanju kolesterola, kateri bi se zaznali demenco v prvi fazi, ker ta so tam rekli, dobro, da se pokažejo znaki. Je še malo pozno. So možgani že propadli. Demenca od začetka do konca stadija so povsem različne zgodbe in povsem različne sposobnosti. V zelo, zelo začetnih stadijih tak človek lahko živi recimo še sam doma, ob enem nadzoru svojcev, da jih malo pokontrolirajo, v poznem stadiju ne more govoriti, ne more hoditi. Ne? Ja, skratka, cilj je odkriti čim prej, seveda cilj bi bil postaviti diagnozo še preden se pojavi demenca, preden je tako hudo, da je to že demenca, to bi bilo itak najboljše. Ne? Če bi lahko zdravili, da bi ustavili bolezen takrat, ko še nima nekih usodnih posledic. In zelo se dela na tem in tudi nekaj možnosti je, da se postavi diagnozo dost zgodaj. Ampak zdaj spet je tako, veste, imamo nekaj takih testov, ki imajo, kot temu rečemo, 80% zanesljivost. Ne? To pomeni, da če uporabimo ta test pri 80% ljudeh, postavimo pravo diagnozo, pri 20% pa ne. Ne? Dej, dobro, dokler nimamo zdravila, je to itak nima velikega pomena. Ne? Ampak, če bom pa enkrat imel uspešno zdravilo, pa to bo pomembno. Ampak seveda pol bo pomembno, da pri čim večjem deležu pravilno postavimo diagnozo. Ne? Ker če bomo recimo nekomu rekli, da je v nevarnosti za demenco in mu damo zdravila, ki povzročajo kdo ve kakšne učinke, demence pa v resnici sploh ne bi imel, ne bo glih v redu. Ne? In obratno, če bomo nekomu rekli, da nima nevarnosti za demenco in mu ne bomo dali zdravila, kljub temu se pa bo razvila, pa spet ne bo v redu. Ne? Zdaj, 80% je sicer dober rezultat, ne? Ampak to vseeno pomeni, da pri vsakem petem bi se zmotili, kar pa spet ni tako malo. Ne? Tako da zaenkrat je to bolj se uporablja v raziskovalne namene in tudi zato, da se sprot učimo in tudi take razne preiskave pri nas delamo, tudi zato, da dobimo izkušnje, da če bo enkrat neko uspešno zdravilo, da bomo takrat že nekaj vedeli in bomo lažje zdravili, da se ne bomo šele učili. Ne? Je pa zdaj tako, no, te preiskave so zaenkrat precej komplicirane, želja bi bila, da bi bilo to možnost, da bi postavili diagnozo na podlagi neke krvne preiskave, da bi pač vzeli kri, a notri nekaj pogledali in postavili diagnozo, ampak tako daleč pa še nismo. Samo pomoč. Ko opaziš nekaj tako? Ja. Kakorkoli, ne. Prvo, kar je, sigurno pregled. Veste, tudi če vas samo skrbi, jaz mislim, da je prav, no, da se te stvari preveri in da se ugotovi, a gre za bolezen ali ne. Na koncu koncev, zdaj, dobro, res so dolge čakalne dobe, na, ampak veste, tudi meni je najlažje, če prije nekdo na pregled, mi je, najraj vidim, da mu rečem, nič, zaenkrat ni nič narobe, ne? Ni treba, da vas ta trenutek skrbi. Ne? Lepše mi je to reči, kot reči, da ima demenco. Ne? Ja. Tako da, sigurno pregled, ker z pregledom lahko precej za veliko verjetnostjo pač potrdimo, gre za bolezen ali ne gre za bolezen, ali pa imamo tiste posameznike, ki so nekje vmes, kjer pa ne moremo reči, da je vse v redu, po drugi strani pa tudi, če ne moremo reči, da to že je demenca in jih pač spremljamo. Ne? In potem vidimo, da grejo stvari na boljše ali grejo na slabše. Ne? To, potem pa seveda, če zdaj pa kakorkoli, ne glede na to, a postavimo diagnozo demenca ali pa ne, je pa to, kar je bilo omenjeno, preventiva, ne? Skratka, zdravo življenje, telesna, umska aktivnost, vse to, to po vsakem primeru. To pa tudi, če ni še diagnoza demenca, oziroma zlasti takrat je smiselno. Ne? Se, ko že enkrat prije demenca, je vse to manj učinkovito. Ja, bilobil je zdravilo, ki po nekaterih raziskavah nekoliko malček izboljša te možganske sposobnosti. Zdaj, uradno za zdravljenje demence ni registrirano, ne? Ampak je tako, za pač naj bi bilo te težave v starosti, ne, za izboljšanje pozornosti in podobne stvari, nekoliko naj bi izboljšalo prekrvitev. No. Edin mogoče tlele veljajno opozorilo, no, v navodilih noter je, da bilobil treba, zrema, v kombinaciji z aspirinom ni v redu, no, poveča verjetnost za krvitev, tako da tam je treba biti previden. Drugače pa to pač izvleček tega ginkgo biloba. No. Ja.
Stugeron se pa zelo malo uporablja, ja, praktično ne. Včasih, ko nismo imeli zdravil, ki so bila takih imamo zdaj, ki so bolj učinkovita, se je pač probalo z raznimi stvarmi in med drugimi je bil tudi ta stugeron, ja. Zdaj včasih se še eno otropil uporablja, pa recimo ta bilobil, ampak predvsem pa imamo zdravila, ki so prav dokazano učinkovita, ampak učinkovita žal, kar se recimo delovanja na spomin tiče, so učinkovita žal samo za določeno obdobje. Ampak še vedno za določeno obdobje delujejo. Recimo tam, če je tako v povprečju nekako zareda velikosti eno leto, lahko zadržimo napredovanje bolezni. Ja, zdaj boste rekli, eno leto je malo, ne? Ampak po drugi strani, ja, veste, nekomu, ki ima 85 let, je to mogoče zadnje leto življenja. Ne? In ni vseeno, a to zadnje leto prebije doma, pa svojce še prepozna, ali je v domu, pa nikogar več ne prepozna. Ne? To so razlike.